Dragi prijatelj, te besede ti pošiljam tja daleč v tvoje kraje in upam, da čutil boš vsaj kanček bolečine, ki mi leži na duši. Pa tudi vse tisto lepo, o čemer ti bom pravila. Uzrla sem mnogokrat obraze raznorazne po sejmih in v glasilih, pa venomer me spreleti, da nisem še uzrla takšnega, ki bil bi mi vzor. Od marsikoga lahko povlečem v spodbudne orise osebnosti, kar mi je v inspiracijo, a ob tem vedno pade senca čez moj Nobena njihova pot ne vodi k sreči. Ob tem se seveda vprašam, kaj sploh sreča je, na kar pa nimam odgovora. Izmika se kot riba. Poročene žene z mnogo otrok uzrejo toliko lepote skozi oči svojih malih, a k temu pritičejo mnogotere tegobe. Spomniš se me, zagotovo vem, ko sem bila mlajša in kako sem občudovala tiste, ki nič drugega v življenju ne rabijo, kot le delati, kar se jim zahoče in ki so same. Pa vendar sedaj, ko že nekaj modrosti me je našlo, ne vidim več tega čara. Vidim jim v očeh, da tudi one bijejo svoje drugačne bitke. Drevi je sonce prišlo po večjih dneh čiste gnusne megle in vlage. V kosteh se počutim bolje, tudi sprehod mi je dobro del. A poiskati moram nekakšno pomoč, kajti teža vseh misli in življenja mi seda na ramena vsak dan bolj. Se tudi tebi to kdaj pripeti, dragi prijatelj? Tam v daljnih krajih vem, da življenje tudi tebi ne prizanaša, a vendar imam občutek, pa popravi me, prosim, če se motim, da se ne soočaš s tem na takšni ravni. Jaz se počutim tako razcepljena v dveh obličjih, da se venomer vprašam, kako bom kadarkoli zaživela sproščeno, brez konstantnega spraševanja, kaj pa če. Kot veš, z Bogom nikoli nisva za isto mizo sedela, a prvo na njega pomislim, ko pride nov mesec brez bitja novo nastalega srca v meni. Je on tako določil? A si sploh drznem na koga s prstom kazati? Ozrem se nazaj v preteklost, otroštvo, in mnogo tega se kar samo razloži. Kaj bi ti pravila, saj že vse veš. In čutim, kako mi gre na bolje na tej poti življenja, pa hkrati tudi slabše. Lahko to začutiš vsaj s kotičkom svojega srca? Z žarom v očeh gledam vse, ki so se zmožni prepustiti toku življenja, brez da bi konstantno grabili za krmilo in se po njem obešali. Na koncu pa utrujeni obsedeli in se zavedali, da je ves ta napor zaman, saj še sami ne vedo, kam točno želijo, da jih vodi pot. Letos sem skopala en grob in v njega zagrnila svojega najljubšega prijatelja. Veliko grobov je bilo na videz prazno zakopanih, a vseeno polnih upov, sanj, želja. Bolečina, ki se je ob tem začela pretakati po mojih žilah, je kot svinčeno črnilo, ki me velikokrat drži na tleh in mi ne pusti, da vstanem. Naj dodam, da sem zgubila tudi svojo najljubšo kapo. A vendar tu blizu in tam daleč so ljudje, tako vsaj čitam, ki doživljajo grozote nepredstavljive. Še ti si mi enkrat pravil o tem, kaj si čul od popotnika v krčmi in kakšne vrage je z lastnimi očmi videl. Do mene teh vesti sicer pride manj, a ko jih zaslišim, se počutim tako zelo nemočno in prazno. Pa saj je leto bilo tudi lepo. Bila so potovanja, gozdovi, cvetje, medeni napitki in sonce na koži. Bili so trenutki, ko sem se od smeha zvijala in tisti, ko sem se petala s petami od nedoumljive hvaležnosti, da mi je vse to v moje naročje bilo prinešeno.
Zaključila bi z mislimi tega novo nastalega pisatelja Jurčiča, ki je bolje, kot bi jaz kadarkoli zapisal tele besede. Ti se boš smejal, vendar tebe in tvoje srce poznam. Tebi lahko povem, česar ne bi pravil nikomur. Ali vsega ti povedati ne morem. Besede mi manjka. Čutim, ali kadar bi imel govoriti, da čas sem okoren in neroden. Upam, da boš ti izmed vrst bral, česar povedanega ne najdeš, kar bi ti pa jaz rad povedal. Nekaj je v meni, kakor hrepenenje po nečem neznanem, ki se mi pa vendar zdi, da že napol imam. Drži se, prijatelj, in naj ti bo toplo. Klara.